Lep pozdrav v imenu krajevne skupnosti Grosuplje, v imenu svetnic in svetnikov krajevne skupnosti Grosuplje, ki jo zastopam. Lep pozdrav našemu županu dr. Petru Verliču, direktorju občinske uprave magistru Dušanu Hočevarju za obisk in za prisotnost. Tukaj med nami je tudi nekaj občinskih krajevnih svetnikov, nekaj predsednikov krajevnih skupnosti v občini Grosuplje in drugih direktorjev zavodov in pa ostalih javnih služb. Med nami je tudi gospod župnik in dekan župnije Grosuplje, gospod Janez Šket. Lep pozdrav, ki bo blagoslovil naše delo, ki smo ga opravili pred časom tukaj v Grosupeljščici. Krajevna skupnost Grosuplje, kot vedno poudarim, je največja krajevna skupnost v občini Grosuplje. Tam okrog 9000 krajank in krajanov združuje ta krajevna skupnost. Tako kot sem zadnjič povedal, na zadnji otvoritvi najmanjša občina v Sloveniji pa manj kot 500 prebivalcev. Tako da samo za predstavo, kako je občina Grosuplje sama po sebi velika in bi lahko rekli že skoraj mestna občina, tako kot ostalih nekaj v Sloveniji, ki se tako poimujejo. Danes smo se zbrali na dogodku, kjer bomo predali v uporabo preplastitev cestišča v Grosupeljščici, pa ne samo preplastitev cestišča z asfaltom, ampak tudi povezovalni pločnik z Jerovo vasjo je bil zaključen in dograjen. Bile so urejene tudi talne in vertikalne označbe, odvodnjavanje in pa dopolnitev cestne razsvetljave na tem odseku tukaj iz ceste, ki vodi v Jerovo vas, ob Grosupeljščici, mimo doma obrtnikov, kjer smo danes zbrani. Zahvaljujem se na tem mestu vsem izvajalcem, ki so omogočili, da smo danes na tem lepem odseku prisotni in da bomo danes to predali v uporabo. Zahvaljujem se za sodelovanje skoraj na koncu mandata 2014-2018 občini Grosuplje, predvsem županu in pa direktorju za tvorno sodelovanje. Pa mislim, da ne samo s krajevno skupnostjo Grosuplje, ampak tudi z ostalimi devetimi krajevnimi skupnostmi v naši občini. Želimo si takega tvornega sodelovanja tudi vnaprej, seveda, če nam bodo ljudje to omogočili in če bodo videli pač v tem nekaj dobrega. Jaz mislim, da ja. Kaj naj rečem, to je za krajevno skupnost Grosuplje današnji dogodek predzadnji v tem mandatu, ki ga prevzemamo. Zadnji se bo zgodil v torek 13. novembra ob 16. uri, ravno tako kot danes, na vzhodu naše krajevne skupnosti, na spodnjem blatu, kjer smo pa ne preplastili, ampak zgradili, v bistvu naredili novo asfaltno povezovalno cesto od Malenčka Pohorskega doma pa vse do Gatine tam za cerkvijo, kjer bodo lahko krajanke in krajani lahko se vozili po novi cesti tudi na tem odseku naše krajevne skupnosti. Je pa to v bistvu eden izmed največjih zaselkov, vzhodni del naše krajevne skupnosti je v bistvu eden izmed največjih, poleg vasi Brezje in pa Sončnih dvorov. Jaz vam želim, da se med nami dobro počutite, da se imamo danes na tem prevzemu in tej otvoritvi lepo, da bi se še večkrat srečali ob takih lepih in prijetnih dogodkih, kar mislim, da to danes je, in pa, da bi tudi vnaprej z občino Grosuplje, predvsem pa z županom in z občinsko upravo še dobro sodelovali. Jaz mislim, da si je tega nadejati tudi v prihodnje, vsaj želim si tega. Bi pa županu samo eno stvar, pa ne položil na srce, ampak niti nimam izraza, ampak povedal bi vam to, da pa ne samo v svojem imenu, mislim, da z ljudmi, ko govorim po širom po občini, po krajevni skupnosti, da še dolgo ne bi dočakali
starosti, da bi se morali upokojiti. Hvala lepa. Love you.
Hvala lepa ženskemu pevskemu zboru Magdalena pod vodstvom Emila Kovačca, ki nam vedno nekako grejo na roke in prisluhnejo in so z nami ob večjih dogodkih. Ta prvi del nekako smo zdaj uvodoma prišli do tega, lahko povabim govornici našega župana dr. Petra Verliča, da nam spregovori nekaj besed in potem gremo na dejanje otvoritve. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Dragi Iztok, hvala za lepe želje. Če sem razumel, me še ne pošiljaš v penzijo. No, vsej tudi ne bo šlo, ne, da vam kar povem. Sem računal na to, kdaj je moja letnica, pa brez skrbi je še kar daleč, tako se na konc koncev pa še tudi nisem čisto v penzijo. Ne. Seveda človek biti ne pomisli na kaj tazga, ker ko se dogajajo tako lepi dogodki, kot so otvoritve infrastrukturnih objektov, potem res mislim, da smo mi lahko vsi zadovoljni. Jaz vem, da je želja, idej, kaj naj bi se naredilo, kaj bi bilo vse potrebno, seveda toliko, kot nas je v tej lepi občini, 20.520, ne. Ampak jaz mislim, da prvi in osnovni pogoj, takole kot me je tam lepo gospa spomnila, prvi pogoj pa je urejena infrastruktura. Nič nam ne pomaga, če nimamo urejenih cest, če nimamo urejenih pločnikov in jaz mislim, da se moramo tega najbolj razveseliti in temu bomo seveda tudi v prihodnje namenjali veliko, veliko pomena. Poglejte, ko zgradiš pločnik, smo vsi bolj varni, od otrok do starejših. Če ga ni, je vedno nevarnost, da pride do nesreč. In tale tukaj je en nov kamenček k mozaiku boljše infrastrukturne urejenosti našega mesta Grosuplje. In ko smo že ravno na tem delu, drugo leto, ko se začne graditi zadrževalnik Veliki Potok, bo en velik kamen se nam vsem odvalil glede protipoplavne zaščite mesta Grosuplje. To pa je tudi pogoj, da se potem lahko tam ne začne urejati tržnica in da se ta cesta ob Grosupeščici naveže Sketejevo na novo krožišče pri Kovinostroju. Tako kot imamo z direkcijo že dolgo, dolgo nazaj podpisan protokol, pa se bo urejala tudi Adamičeva. Skratka, priložnosti za lepih otvoritev, lepih dogodkov bo v prihodnje še veliko in tega se že vnaprej veselim. Veselim se skupaj z ekipo, tudi v občinskem svetu, ki je doslej vse to skozi proračune podpirala in ki bo to nadaljevala tudi naprej, seveda tudi za dobro ekipo v krajevni skupnosti. In to je tisto, kar nas dela močnejše, da smo povezovalni, da sodelujemo in da kdaj, ko ne gre, tudi razumemo drugega. Naj pa kar zaključim in vas hkrati povabim še na nekaj, kar smo zelo, zelo dolgo časa čakali, torej jutri ob 4 popoldne predajamo svojemu namenu ta nov nadvoz v Sončne dvore s povezovalno cesto do Sončnih dvorov, tako da sem prepričan, da se jutri spet vidimo. Želim lepo in varno uporabo te nove pridobitve. Srečno! Tako, hvala župan. Sedaj pa vabim še našega gospoda župnika, da nam spregovori nekaj besed in potem tudi po prerezu traku blagoslovi to novo pridobitev, to novo cesto. Prav lep pozdrav tudi mojim imenu vsem, gospodu županu, gospodu Počevarju, gospodu Iztoku in vsem ostalim. Me veseli, da je zdaj tudi ta del urejen in da bo lahko dobra, lepa pot
ne samo do doma starejših, ampak tudi naprej. Ne? Nekdo je v domu starejših rekel takole, skozi sem me do strah za moje otroke. Pa zdaj, kar sta pa oba otroka tudi v domu, zdaj sem pa miren. Tako da želim, da bi ja, vsi dočakali taka leta, da bojo vaši otroci že na varnem. Tako, po teh cestah, kjer hodimo in se vozimo, je važno, da se peljamo vedno in hodimo k prijateljem. In zato, da bi bili prijatelji, da nas vse te stvari povezujejo in delo, in lepi, veseli dogodki, bomo tudi dobili to cesto, takoj ko jo odprete. Prosim. Hvala lepa, zdaj pa vabim, da prerežemo trak. Gospod župan, gospod direktor, bomo to ustavili, potem pa gospod župnik vas pa prosim za blagoslov. Cesti hodili in se vozili, vodi svojo milostjo in spremljaj svojo roko. Varuj in brani pred vsemi nevarnostmi, da bodo mogli spolniti to, kar želijo in srečno priti, kamor so namenili. To te prosimo po Kristusu, našem Gospodu. Sedaj pa smo proti koncu in pred koncem bom povabil na odr še našega Janija Zrneca, harmonikaša, ki nas bo mečkeno razvedril, vsaj upam tako. No, pred koncem se zahvalim še enkrat vsem vam, ki ste prišli na ta dogodek. Janija, tako kot sem rekel, bomo zaprosili za kakšno pesemco, za kakšno skladbo. Vse ostale pa vabim, da se pridružite tamle ob mizi, kjer bomo nazdravili tudi z pijačo in pa nekaj je tudi za prigrizniti. Za vse to bi se zahvalil podjetju MZG in pa njegovemu direktorju Romanu Zupančiču, ki nam je omogočil, da se bomo tudi po uradnem delu dogodka, po kulturnem programu, po vsem tem imeli lepo, da se bomo lahko družili ob hrani in pijači, najprej tukaj, potem pa na njegovem dvorišču, tamle čez cesto, vsi lepo povabljeni, da ne bi kdo odšel domov, tako da še kaj spregovorimo med seboj, se veselimo, družimo in tako kot je rekel župan, jutri ob 16. uri pa se vidimo na otvoritvi te velike pridobitve povezovalnega mostu čez, se pravi, do sončnih dvorov. Hvala lepa še enkrat vsem, ki ste prišli in vedno dobrodošli na takih lepih prireditvah, kot je bila danes. Hvala.
Thank you.